Ko smo prišli pred bazen, mi je bilo zelo zabavno, ker pač takoj, ko sem pazil, kdo je, sem povedal, veste, kdo je to? In vsi so vprašali, pa kdo? Pa Peter Mankoč, plavalec. Indira pa vpraša, ja, in kaj je pa delal? V 8. razredu smo šli na končni izlet na morje, takrat sem bila prvič na morju, potem pa nekje pri 18. sem pa splavala, tako da slabo splavam. No, pa naredite dve dolžini, da vidim, kako plavate, pa vam pa svetujem. Naučila sem se plavati, ko me ata vrgo brez rokavčkov v bazen in me pustil, da se vtopim. Če te profesionalni plavalec vidi, kako plavaš, ti pa si kot neka mater, kot neka spužva not v vodi, pol se slabo počutiš in to mi pač ni bilo cool. Ali vsi plavajmo, ali pa doben. Zakaj mora za on ocenjevati moje plavanje, če nijem pojmo? Stopala odpri, stopala odpri. Jaz sem profesionalec v plavanju. Obvladam stvar. Petka za pogum, ne? Ampak mislim, da je tle problem so kopalke, ne?